olimpijski ogenj gori in ugaša. Včeraj so v glavnem mestu Rusije v Moskvi pozdravili olimpijski ogenj, ki so ga predtem v Atenah prižgali sončnimi žarki, usmerjenimi skozi zrcalo. A v Moskvi je ogenj med slovesnostjo ugasnil, zato so ga na hitro prižgali kar vžigalnikom, kar pa ni v skladu s pravili, ki zahtevajo, da se ugasli ogenj prižge z rezervnim ognjem iz antične Grčije. Zdaj olimpijsko baklo čaka 65 000 km dolga pot do Sočija, prizorišča olimpijskih iger. V začetku novembra pa bodo plamenico poslali še na izlet v vesolje.